Pozdravljeni v knjigarni in knjižnici naše založbe Novo obzorje v Ljubljani v okviru Demokracije magazin Tura oziroma vse slovenske turneje naše založbe Novo obzorje, na kateri prirejamo pogovore v različnih slovenskih krajih z avtori knjig, ki so se šle pri naši založbi Novo obzorje. Lepo pozdravljeni tudi tisti, ki nas spremljate v neposrednem prenosu. Vrhunski smučar in učitelj smučanja. Njegov življenjski hobi je zgodovina smučanja. Z njim bomo spregovorili o spominih njegovega očeta na dve koncentracijski taborišči, kjer je trpel med drugo svetovno vojno in o njegovi osebni življenjski zgodbi. Naj ob tem dodam, kot vsakoletni mednarodni dan spomina na žrtve holokausta razglasila 27. januar, kot dan zloma in prekinitve holokausta. Gospod Guček, lepo torej pozdravljam v naši knjigarni in knjižnici. Začetek bi vas prosil, če lahko nekaj poveste o sebi. Če se ne motim, ste se rodili leta 1944 v Ljubljani. Iz kakšne družine izhajate? Jaz izhajam iz meščanske družine. Rodil sem se 19. novembra 1944. To ne pomeni, da naj vsi mi darila kupijo letos. Skratka, plena roba druge svetovne vojne. Pač moja življenjska zgodba je predvsem vezana na mojo družino in na okolje, v kateri se je gibala družina. Oče me je navdušil nad smučanjem, tako da sem to zagrabil, tekmoval, potem sem prenehal s tekmovanji, ko sem bil olimpijski kandidat. Začel študirati arhitekturo, potem sem naredil učiteljski izpit. In ko sem tudi prenehal z aktivnim delom kot odbornik in smučar, sem se posvetil še bolj zgodovini smučanja. To je nekako moja kratka zgodba. Veliko sem pisal o smučanju, knjige, članke, predaval v navalu spozabe, seveda, ker drugi so morali poslušati in trpeti. To nekako je moja zgodba. Pri naši založbi Novo obzorje je lani šla knjiga spominov vašega očeta Svetozarja Gučka, Zareta z naslovom Uporni krti. Kako to, da je ta knjiga šla šele 20 let potem, ko jo je vaš oče napisal, v bistvu, oziroma ko je napisal rokopis za to knjigo? To je bilo tako, moj oče je precej delo. Bil je, kot se reče, Thousand Kinsler. Ukvarjal se vsemi zadevami, od kofera seja, vodo, vesele večere. Potem je bil smučarski sodnik, delal kot učitelj smučanja, rezlov in tako dalje, pisal učbenike za smučarske sodnike, vzgojil 1800 smučarskih sodnikov in nekako ni najdel časa, da bi verjetno, da bi napisal te spomine. Vendar je v različnih družbah pravil zgodbe iz te dveh taborišč. On je v šali rekel, da je bil na Hitlerjeve stroške v dveh zdraviliščih na skujševalni kuri Dachau in Litomeržice. Leta 2001 je pa napisal te spomine rokopis. Jaz sem se jih lotil šele okoli 2005. leta, da sem jih pretipkal, ker jaz sem znal brati njegovo pisavo. On je zelo lepo pisal, vendar, ko so ga misli prehtevali, sem pa tiste njegove enake, M-je, N-je, U-je, I-je, R-je, nekako razvozlov, pretipkal in potem sem dal tipkopis in pa originalen rokopis v Muzej novejše zgodovine. Spomini, posebno če so pisani kasneje, vaš oče je to rokopis napisal leta 2001, so včasih preveč osebno napisani, morda že nekoliko idealizirani. Kako je s tem pri spominih vašega očeta? Moj oče nikoli ni zadeve idealiziral in vedno v različnih obdobjih, različnih družbah, kjer sem bil zraven, je govoril isto. To se pravi resnico, ni lagal, ker če bi lagal, bi vedno drugo govoril. In idealiziran in pravličarstvo koncentracijskih taborišč nima svojega mesta. On se je potrudil, da je zelo pozorno opazoval vse, kar se je dogajalo že med potjo in v samih taboriščih, to upisal od hrane, žlic, obleke, obnašanja, sodelovanja, sabotaž,
obnašanja civilnih inženirjev, ki so delali v tej tovarni v Itomeržicah, in tako mu je verjet tem zgodbam. Predvsem je pa najbolj človeku stal v spominu, posebej, ko sem pol jaz to pretipkaval, kako so bili dobro organizirani. Slovenci so bili najboljše organizirani, disciplinirani, zato, da jim niso po glav hodili, hkrati pa so ogromno sabotirali. No, zakaj pa se je vaš oče pravzaprav znašel v koncentracijskem taborišču med drugo svetovno vojno, se pravi nekako sredi leta 1944? Junija 1941 je oče pristopil v OF kot Sokol. On je bil nikoli član partije in je postal v Bratovci Sklanci, kjer je bil uslužbenec, poverjenik. Kasneje, ker je stanoval blizu, kjer imate vi prostore, na Parmovi, je postal bežigrajski poverjenik OF-a. Ker mu je gorel za petam, so mu svetovali, da neha delati kot bežigrajski OF-ovec in začne aktivno še naprej delati v Bratovski skladnici. Žal so polovili nektere, jih mučili, tako da so izdali, in tako se je znajdel v zaporu in kasneje v transportu za Dachau. No, konec maja 1965 se je vaš oče vrnil domov v Ljubljano. Kot vemo, je bila Ljubljana leta 1965 tudi še nekaj časa po tako imenovanju osvoboditvi obdana z bodečo žico. Pri tem me zanima, ali bil še oče kasneje kaj obremenjen zaradi bivanja za žico med drugo svetovno vojno, ga so ga morda mučile kakšne travme v zvezi s tem. On je dozvel dvakrat žico pravzaprav, oziroma tretjič. Ne. Takrat so Italijani postavili kot OF-ovc, so čez to žico nekako bi človek rekel, tako smo rekli, šmuglali, vključno z mojo babico, ki je imela trgovino, hrano, zdravila in tudi ljudi čez mejo v partizane. Tako da takrat je imel žico. Jasno, ta žica, ki je bila pod električnim tokom v koncentracijskih taboriščih, je bila hujša. In ko se je vrnil, nikoli ni omenil žica, da ga je to motila po vojni. Nasprotno, jezen je bil, ko se je tek ob žici okupirane Ljubljane, kjer je bil množičen tek, moštveni, ko so to preimenovali v podspominov in tovarištvo. Je rekel, tukaj ni bilo nobenega tovarištva. To so bili Italijani pa Njemci, spomine, imam pa same slabe. No, na kateri se kasneje vračajo na kraj zločina, še lahko tako rečem, ali potem vaš oče v desetletjih po drugi svetovni vojni kdaj obiskal še kakšno koncentracijsko taborišče, ste ga morda pri tem spremljali? Ne, nikoli ga nisem spremljal, poslušal sem zgodbe, mislim, da nikoli ni bil v Dachau. 47. leta sta pa šla z mamo na Češko-Slovaško, oziroma v nemške Sudete, Leitmeritz, v Prago, pardon, in ne vem, ali sta Leitmeritz obiskala ali ne. Jaz sem šel tja, pred nekaj leti sem sprašal o koncentracijskem taborišču, muzeju nič, niso vedeli razno lokacija, ki je, dobro, jaz sem veliko poznal iz te knjige, on je pa hodil v Flossenbürg, kjer je bilo vsako letno druženje preživelih in svojcev preminulih vseh koncentracijskih taborišč. Oče je redno hodil tja, od začetka mu je plačevala zveza borcev za bencin, trije so hodili, ko niso mogli več voziti, jaz samo še moj oče hodil gor, je moral enkrat, dvakrat je dobil vlak plačan, druga si ga pa sam plačal. Čeprav je zveza borcev posesala nekako društvo taboriščnikov, da jih je umirila. Kako pa je vaš oče gledal na tako imenovane dahovske procese, ki so potekali v letih 1967 do 1949, ko je komunistična oblast na politično montiranih sodnih procesih obračunavala s tistimi, ki so preživeli koncentracijsko taborišče Dachau? Ne? Obtoževala jih je, češ, preživeli ste zaradi tega, ker ste bili agenti nemškega gestapa. Ne?
To je bila tipična bolševistična parola. Namreč, ko so osvobodili taborišča Rusi, so vse Ruse pobili, češ da sodelujejo. Moj oče je vse Dachovce dobro poznal. Te, ki so preživeli, so bili prijatelji in tudi mene velikrat pelo tja. On je bil zelo besen na dachovske procese, ker ni bilo dovolj prostora tam v Sokolskem domu na taboru, da bi prisostoval temu procesu. Ampak, ker je bil stenografist na Rupnikovem procesu, kot uslužbenec ministerstva, ki je dober stenografiral, je prišel noter, posebej v zaključni govor, jih je bil strašno besen, to je pol še pravo, ker je rekel, vse te ljudje so bili podmamili. Nemogoče, ker jih jaz poznam z Dachova, sodelovali smo, da bi to oni to govorili. Zgodba je zelo čudna, ko so se končale obsodbe in zaključni govori, se je javni tožilec, Krivic, Boris, vstal, prosil za besedo in nahrulil, to mi je oče pravo, nekega odvetnika, da bi moral njega spraviti tudi dachovske procese, ker zagovarja te barabe, poimensko in je nanga kazal, na kar je odvetnik prosil za besedo vstal in je rekel, tovariš Krivic, dolg časa smo tukaj sedeli, velik dni, naj vas spomnim, da jaz nisem zagovarjal tega, kak ste vi rekli, ampak čist enega drugega ime je povedal. Res je pa to, da Krivic je 1952. leta začel se boriti za rehabilitacijo, ker je videl svojo napako. Žena od Krivica Ada je bila sestrična od mojega očeta. V Tivoli jo je srečil, prav jezno, to pihalo. Kaj pa je Ada je rekla, ti Boris je čist besen, z Beograda je prišel 800 strani obtožencev, treh njih prebrati in tako naprej. Ne? Skratka, bil je potisnen v to zadevo. Ne? Jaz sem poznal recimo zelo dobro Vlasta Kopača. Pa še neke druge, no, zanimive zgodbe. Nikoli pa niso pravili v Goljem otoku. Zanimivo. Še vedno so se bali. In Kopač je rekel, da je bil Dachov veliko boljši kot Golji otok. V Dachovu kot osebnosti niso zgubili. On je bil še arhitekt, oziroma študent arhitekture, je rekel, na Goljem otoku so nam pa uničili osebnost, da sami se več nismo verjeli. V bistvu so osebnostno ljudi popolnoma ponižali in razrednotili kot, kot ljudi, ne? Ker v bistvu, mislim, lansko leto je tudi v slovenščini išla knjiga hrvaškega zgodovinarja, zgodovina Goljega otoka, ki to temačno preteklost še dodatno razkriva. No, če se ne motim, po drugi svetovni vojni na Slovenskem ni bilo postavljeno nobeno spominsko obeležje slovenskim taboriščnikom. Kako je vaš oče gledal na to? Oče je bil zelo besen. Namreč, Zveza borcev nikoli ni podpirala želja društva taboriščnikov, tudi pri dobivanju sredstv kot vojna odškodnina osebno ljudem, ki so preživeli taborišča in na ni tega spomenika je bil zelo besen. Ampak to ni veliko govoril, mene dvakrat, mogoče trikrat, kar se jaz spomnim, pa zelo malo nehal, je pa res. To je sramota za Slovenijo. Ampak tako je. Ni spomenika taboriščnikom. En spomenik je na Ljubelju, ta spomenik je pa, čeprav je bilo 130 Slovencev na Ljubelju, ki je bila pravzaprav filijala Mauthausna nad Lincom, jaz sem bil v tistem taborišču na obisku. No in tam so Francozi, pa so Rusi, pa so Čehi, vsi Poljaki, vsi drugi narodi, mi ne. Ampak imamo pa zelo radi rusko kapelco, ki da blagrovali carske vojake, so se bolševiki borili pred njimi. Lepo se spomin za mrtve, da grejo gor, ampak to je
nek političen cirkus, nežazga, ki poleg Rusov so upadali, tam plas je zasul tudi Ukrajince, Belo, Rusi in tudi Avstro-Ogrske vojake in nekih Slovencev, ki so bili tam. Je pa v Franciji spomenik, ki sem ga videl, jih je več, v Sredogorju Jura, Žirap v francosko, tam je jezero Nantia, mesto Nantia, prekrasen spomenik tik ob jezeru, zastava z imeni vseh premenilih taboriščnikov, vključno z Judi. Pač mi da znamo to cent. Tudi na šalah ni spomenika, pade, piše padlim v boju, ker taboriščnik je pa v boju padel. Ni ga. To res je, to res je. No, če gre še k vaši življenjski zgodbi, ne? Nekaj ste na začetku na kratko omenili, za seboj imate torej zelo razgibano življenjsko življenje športnika, arhitekta, učitelja smučanja. Veliko ste delali oziroma svetovali tudi pri različnih projektih v tujini. V mladosti ste bili celo v smučarski reprezentanci. Se pravi, da ste smučanjem dobesedno gor rasli že od malega. Ja, no tako je. S 3 leti me je oče posadil na smučke. Vem, da sem pod božičnim drevesom dobil smuči. Takrat sem bil star 3 leta in mesec. Take kratke, takoj sem jih v kuhni nataknil, tam je bilo še ladijski pot in hodil po kuhni. Komaj sem čakal naslednji dan. Moja smučarija je pač bila povezana, ampak karkoli sem delal, ko sem spremenil, ko sem nehal tekmovati, nisem obžaloval eno kvaliteto za drugo. Takrat sem začel učiteljevati, potem sem začel bil demonstrator in tako naprej in predaval kandidatom za učitelje smučanja in da ne bojo zdehali. Ko so prišli smučajno, se veste, kako je zmrazano, ja, toplo, trubele, takoj za šank 2 pivi, pa ne, tam na predavanjih sem začel. Začel sem smučati s 3 leti, vem ogromno, predstavil me je kolega, vendar več ve o meni, kaj je sam v sebi. Sem rekel, no, sem pa s 3 leti začel smučati, se pa spomnim, da mi je mama za zajtrk dala še svež mamutov meso. Evo. Tako sem jih privabil, da so poslušali, da najo kaj zamudili. Ja, ja. No, kako so bili recimo takrat vaši smučarski vrstniki doma in tudi, ko ste še tekmovali, a ne? Domnevam, da ste tako v svoji tekmovalni karieri srečali in spoznali tudi kakšno svetovno znano ime. Ja, seveda. To je bilo tako, jaz sem bil vedno najmlajši. 14 leti sem bil v mladinski reprezentanci, ta najmanjši francosko sem se že učil v šoli, smo šli v Šamrus. Pa še eni fantje naši so tudi znak, so se v gimnaziji učili, malo starejši, ne. Pa smo pa govorili in ta, ki je bil lastnik hotela Le Marmot, Svisci v Šamrusu, je ta drug dan k nam stopil, ki je videl, da francos govorijo, celo vodja poti, ki ponovat ni znal tistega jezika, kamer smo šli, je francos govoril, je rekel, pa z Jugoslavije prihajate, jaz sem se bal Rusi, to boste vse pokradili, vse uničili, pa to je rekel, ste pa tako fejnfantje. No, ste me vprašali o tujcih. Moj prijatelj teda je bil, kasneje niso zdržala stiko, je bil Jean-Claude Killy. Zelo znam. Ja, Jean-Claude Killy mi je prodal čelado za 4 cene v snjeno hrenovke, pa so rekli francosi, Jean-Claude, posluši, a veš, koliko je ta čelada, enkrat si jo imel na glavi, je rekel, lej ga Jugoslovana, zabavanje, lej kako je reven oblečeno, pa še francoskna. Potem sem srečil Zajlerja, seveda, Pepi Štiglerja, Hugo Nindl, Kristel Haas, ja, znal sem plesil Badgesteinu. Smo bili na tekmi 60. leta, 16 let sem bil star, spet najmlajši v reprezentanci, pejte plesat, ne znamo. Ona se je pa nagnal vodja poti vse plesat. Edina ena je ostala, ki je takole malo glava gledala izza mize. Pa sem rekel po nemško seveda, ker sem znal tudi nemško, sem se že prej učil 5 let, jaz govorim 7 jezikov zdaj. No, sem rekel, darf ich bitten für Tanz. Ja, lahko prosim za ples, pa je ostala zmeram večja. Ona danca je bila pa 1,80 m visoka, Kristel Hask mi je objela, me je skoraj zadušila, škrge imela velika, vsa vesela, da sploh en pleše znal. Ko sem prišel k misli, pa je rekel, vodja, bo ti,
Ali bil zadnje čase prvi v listu. No to so lepe zgodbe, prijetne, bili smo amaterji, neprofesionalci, trudili smo se, res lepi spomini. Zakaj pa ste potem sredi 60 let prejšnjega stoletja prenehali tekmovati in se nekako posvetili delu učitelja smučanja? To je bilo tako. Takrat sem jaz kot mladinc bil, kot danes na svetovnem pokalu v Cersu, izjemno dolga proga. Zmagal Štigler 2 minuti 2 sekundi, se spomnim, jaz sem imel 2 minuti 22, takrat so bile velike razlike in od 127 sem bil, kot so v časopis napisali, delo, solidn 42. Ko so se približali olimpijske igre, sem jaz razmišljal, pa bom jaz moral narediti, da bom odličen 20. Mogoče. Začel sem študirati, sem rekel, da sem. Pa tudi takrat je bila oprema, nemogoči pogoji, smuk, za smuk nisem bil dober, v slalomu, kar čeprav sem bil mladin z državom prvak v smuku, ampak in sem nehal, ne, prenehal. Potem pa 2 let nisem smučil praktično za sebe, pa sem pa učiteljski izpit naredil. Skratka, eno področje zamenjal za drugo. Nisem šel za trenerja, ampak za učitelja. Leta 1968 se opravili tečaj za učitelja smučanja in postali demonstrator, kasneje tudi vodja ekipe in predsednik zbora voditeljev, učiteljev in trenerjev smučanja Slovenije. Ste pa nedvomno enega svojih karjernih vrhuncev na tem področju menda dosegli na svetovnem kongresu učiteljev smučanja interski leta 1979 na Japonskem. Ja, kako s tem? No, to je zavo na Japonskem. Šli smo 4 učitelji smučanja, več ni bilo denarja. Bili smo deklica za vse. Tam smo demonstrirali našo šolo smučanja, prikazali v zgodovinskem nastopu bloško ljudsko smučanje. Prvi, ki smo se z brega dol zasmučali, potem smo morali učiti novinarje tam smučati, na sestankih sedeti, na konferencah, noge pa roke dvigvati, da lahko eno zgodbo povem. Po tem zgodovinskem nastopu mi smo rekli, da imajo Japonci partijski sestank, to se pravi bila parti, v hotelu velikem, zastavca, Jugoslavija smo še bili in tako naprej sedimo. Moj kolega Istok Belehar, z imeni jaz operiran, zakaj ne, je napačno pil sakjet, kole, je bil pijan takoj, mi smo ga, da gre v pljučne mahučke, si hiter strezneš in pride en mejhen takle Japonček, kje pa dva, ali no, taka, k sumo borca v njem, pa on mu reče, ta angliš prevaja, odkot smo, Jugoslavija, gledajte, a vi ste, tek ste prvi dol smučali, ja, mi smo, ste pa zelo dober, pa jim prevedel, ste zelo dober. Belehar ga je pa v rambu zaknul, ne dva sta na roko se obvesla, je bil pa Akihito, princ, bolj kasnej cesar, njega oči ne smeš pogledati, ne pa da mu ključenco zlomaš. No, to je bil en tak uspeh naše vrste, ne, Slovencev pravzaprav. Lahko še kaj povesti o vaši službeni poti arhitekta. Ne? V svojem poklicu ste bili še v Jugoslaviji, urbanist in projektant visokih objektov, kar je posledično pomenilo, da niste delali samo doma, ampak tudi v svetu, po tujini. Ja, jaz sem bil najprej v biroju, ki ni bil povezan z nobeno gradbeno firmo. Kasneje sem bil v biroju gradbene firme, sem to nehal, sem šel na inozemski sektor v inženiring. Postal svetovalni inženir, poklicani bo pri nas, to je tisti, ki ima izkušnje, ki je pravzaprav dela za investitorja, mu svetuje in je povezava tudi lahko, če ni projektant, do drugih projektantov, zato ker ga okolj prinašajo, do gradbenikov in tako dalje. No, ja, mene je to veselil, jezike sem znal, tako da sem precej prepotovno, tudi že prej privatno pa športom, od Alžirije do Severnega Jemna, ki je bil še v redu. Za Kuvajt smo delali projekt 63 tisoč kvadratnih metrov bolnišnico za ministerstvo. To je bil zelo zanimiv projekt, pa to zagovarjati. Potem smo delali pa zdravstven program, to je rastoča bolnica z biro 71 za Afriško banko za razvoj. In pa potem za Kitajce je bil nek državni dogovor med obema vladama, ker nismo pa šli zato, ker so hoteli vse za stojn Kitajci, tako kot zmeram, pa vgrst neki, ne. Tako da tam sem se dosti navadil. Praktično, veste kaj,
da nam zdaj govoril, kaj smo delali. Ampak navadil sem se, ko smo tu z Angleži delali. Poznal sem zakonodaje tuje, potem evropsko zakonodajo, ker sem šel še na petrol, zemeljski plin, vodja razvoja. Namreč, bistvena vloga, ki jo pri nas ne učijo, pravim, na šoli za arhitekturo, to ni fakulteta za moj okus, kakšna je vloga, odgovornost, dolžnost investitorja, projektanta, gradbenega podjetja in nadzora. In če to ne vejo, kaj delajo. A ne, vi ste po osamosvojitvi od leta 1922 do 2002 bili preglednik slovenske zakonodaje, urejen po svojem gledite objektov, zakonodaj, ki jo je pripravljeno ministrstvo okolje in prostor. Kako je bilo s tem? Vrstite, da nekaj povem. Ja. Vi toliko veste v meni, več kot je samo vse. No, bilo je tako. Ker sem poznal to zakonodajo, so me prijatelji, ki so bili na ministrstvu za okolje in prostor, ki sem ga jaz prekrstil za okolišenje prostorine, prosili, da pregledam, ker so oni pisali in pripravljali zakonodajo. To niso dali ven delati. Sami so pisali in podzakonske akte. Jasno, jaz sem tist gledal, glede na izkušnje, glede na evropsko zakonodajo pa direktive, oni so tudi poznali direktive, imeli so tudi izkušnje, vendar sem imel jaz več izkušen, več let kot oni, da vnesemo to v zakonodajo. Zanimivo je bilo to, da marske so sprejeli, marske je pa minister potem spremenil. Recimo en tak minister je bil odličen, dr. Pavle Gantar, groza. Namesto da bi se lotil zakonodaje najprej varstvo okolja, to je Jazbinšek obdelal, prejšnji minister, ki se je spoznal kakršen polje, pa moj prijatelj. Potem je zakonodaja urejanja v prostora, potem pride pa gradbena. On se je pa vtaknil najprej v spremembe gradbene zakonodaje, pa podzakonske akte. Na to je ravno tako, kar najprej rodila ena, pa se pa zmenil za randi. Mislim, mi smo to gledali, je bilo kaj katastrofično, res, in pred enimi šestimi leti sem se naveličil, ko sem imel to fascikle teh pripomb, vse nikoli zlobnih, nikoli zafrkanskih, ampak konstruktivne, to so sami fantje rekli. Potem sem pa vrgal to vse skupaj, ki je pisal papir. Bolj zanimiva zadeva še kot to je pa, da je 1986, 2000, potekel rok konzervi, ki se je imenoval dolgoročni plan, daljši naziv je bil, in 98. leta je Aleš Šarc pa dr. Jože Novak na ministrstvu za okolje in prostor so sprožili postopek priprave izhodišč za dolgoročni plan 2000-2020, prostorski. Tam so me ne angažirali, jasno sem vse delal za slavo. Ne. No, kar domovina, kako se da? Vse za domovino, ja. Pa za dobičešti medalj v Saorljevi mudima, sa prekrstenim mačevima, mi je rekel moj prijatelj, to je pa kraljeva medalja za moj del. Dobar. No in mi smo pripravili skodišče, jaz sem za infrastrukturne objekte pripravil. Čeprav arhitekt, ne, ampak prostor sem se spoznal in vedel sem, kako železnica, avtocesta, kako noc vstopati, jasno so pa oni svoje specialnosti noter, kot izhodišča. To je bila debela knjiga, Gantar je podpisal, 2000 ni bilo nič, 2000 so pa sprejeli na Gantarjev predlog, ali mu je pa nekdo pomagal, ne vem, samo za infrastrukturne objekte. To se pravi, železnico, cesto, plinovod, optični kabel, električni daljnovodi. Pika. Oni so si uzurpirali prostor, ga zaščitili in to je konc. In do danes tega plana ni dopolnitve, zato pa danes kapital govori, kje je uradil, pridejo, jaz bi tle gradil, pum, smetišča. Nimamo planov, ne občinskem, ne regionalnem, ne državnem, kje so smetišča in zdaj se za vsako kanto, kukaj je Hrevc rekel, ne, da je zaradi kant odletel, seveda fantek si odletel, zaradi kant pravnik, ki za smeti sploh vedel nis, pa dvakrat dobil klofuto od Evrope. No.
Pa sem pa še to nehal, sem se naveličil praviti teh pravljica, veste, v parlamentu smo enkrat govorili, 10 nas je bilo, vsak je imel 10 minut časa, brez replike. In ko smo povedali svoje na pripombe, kako je treba to delati, sami praktiki, gradbeniki, strojniki, elektroinženjeri, jaz, projektanti iz gradbenih podjetij in tako naprej, ko sem jaz svoje odplozil, sem šel ven, mi je Gantar rekel, eni pa znajo govoriti. Sem rekel, eni pa ne znajo planirati, pa sem šel ven, sem se naveličil. Pet županov je za mano skočil, pa so rekli, Guček, prav imate, takrat so bili še v državnem zboru, glede urejanja prostorov, gradbenih dovoljenj in tako dalje. Sem rekel, se ste v parlamentu, če imam prav, še druge nagovorite, spremite. Nič od nič. Malo bi se rad potožil, če lahko, namreč jaz, to je moje osebno mnenje in gledanje, ministrstva morajo biti po neki lestvici, piramidalno. Najbolj pomembno je ministrstvo za pravosodje, da vemo, kako se obnašati. Ne govorimo o zakonodaji, ki mora biti pa jasno, ne, da je dva pravnika isti člen istega zakona na 12 načinov tolmačta. Drugo je ministrstvo za finance, da uravnotežimo notranji zunanji trg. In tretje je prostor. Ko enkrat ti prodreš v prostor s planom, s načrti in potem realiziraš, 100 let ostane. Nehal sem okoli tega, ker drugač mi bo pokrovko dvignet. No, v bistvu ste pa potem delovno kariero, če se ne motim, zaključili kot vodja razvoja v nekem gradbenem podjetju, ne? Ja. No, Lejte, jaz sem zamenil, potem sem šel, sem vam rekel, svetovalni inženjer, potem sem šel recimo k infrastrukturi, petrol, zemeljski plin, vodja razvoja. Potem sem šel pa v gradbeno podjetje za direktorja razvoja in prodaje. Kar sem se zmislil, smo morali prodati. Tam smo mi upeljali popolnoma nov način razmišljanja do kupcev. Jaz sem pripravil s kolegom, ki se je spoznal, kako to stlačati v te ISO štandarde kakovosti. 2 uri sem samo zagovarjal. Kompletni investicijski postopek. Od projektnih nalog in standard stanovanj. 2 zvezdice, 3, 4, 5. Da sem jaz vedel, kot direktor, kaj jaz prodajam in kupec, kaj kupuje. Ne pa nadstandard. Kaj si vi predstavljate pod nadstandard? Hrastova vrata, kašna. Štukaturna, steklo, kašna nasadila, rabijo drugačna, kašen parket, kako položen. Če vi na ribjo kost položite parket, je to 30% kala, ker vedno zaščice. In to sem jaz vse pripravil od lokacije do pipe in pa spremembe kupcev kdaj. No, to sem naredil za vesele, ne. Potem za mano so pa to dali, pa so rekli, da je črna knjiga, jaz sem rekel, ja, v fascikl črna knjiga, so rekel, ja, črna knjiga modrih misli. No, če se vrnem vašeg smučanju, napisali ste 8 knjig, predvsem o zgodini smučanja in čez 120 poljudnih in strokovnih člankov. Predavali ste tudi na FIS konferencah zgodovine smučanja v tujini. Se pravi, da ste se na tem področju mednarodno zelo uveljavili. Ja, veste kako je, nisem jaz šel tja, da bi se uveljavil, tega nisem rabil, to je bil moj hobi, ampak je bil vesele. Jaz sem spoznal te ljudi in potem smo hodili na konference, žena me vprašala, čemu pa služijo te konference, enkrat smo šli z Finske, z Helsinko, v Cerihu, na letališu, na delo z večernima škaj, delati sem rekel, ne vem, zakaj pa. Je rekla, ti ponovate se 32 na konferencah, en drug mu pravite, ker že veste, pa še ploskate, si pa odlikate, pa drago je. To je dobro druženje in tudi izmenjava teh zadev. Jaz sem pa predvsem skušal predstaviti slovensko smučanje s tistimi dogodki, ki so primerljivi s svetom. Naše kolajne niso, nam ogromno pomenijo, ampak pred Norvežanom, Avstrijcem, Francozom, Američanom, Italijanom, Rusom, naše kolajne po številu pa tem, ne. So pa dogodki, če lahko povem, zanima, ker to verjetko kdo prisluhne posebej novinarji, to gre men, pa nečko, da športni se delajo svoj posel, svojega.
Namreč teh pet dogodkov, ki nam priznajo tudi tuji zgodovinarji smučanja na teh FIKS konferencah in drugih konferencah sem bil, bloško smučanje kot pojav prvega smučanja v srednji Evropi in južni, drugo, bajtarstvo, to je edinstveno na svetu, je najem pastirskih stanov po zimi ljubljanskih meščanov. Na Veliki planini. Ja, na Veliki planini, od 30. leta naprej, ko smo hodili smuča, to še danes obstoja. Tretja zadeva je, ki jo se borec pravzaprav sprožil za molčani, zaradi montiranega procesa in tako naprej. Rojstvo in razvoj smučarskih poletov, ki je on izboril 38. leta po 4-letni borbi proti Nikolaju Ramu Estgordu, ki je bil predsednik Mednarodne smučarske zveze, da so na kongresu v Helsinkih 38. priznali smučarske polete kot novo disciplino. Potem partizanske tekme, ravno včeraj je bil dokumentarc pokazan, ki ga je televizija plačala, pa delal študijo iz Idrije, fantastičen film, ki ni bilo tega naboja. Jaz sem raziskoval na Norveškem in v Franciji, sem bil velikrat, če so bile tekme, ne. In peti dogodek, ki je pa tudi edinstven, je pa prvo alpsko smučanje slepih, moj prijatelj Tine Košer od leta 1950 naprej. To je to. Uh-huh. Sem mislil, da boste omenjali še Planico pa Kranjsko goro. Pa. Planico sem povedal, rojstvo in razvoj poletov. Aha, to je Josov Gorec in Planica. In ni bilo Rožman Blotkove skakalnice, ker je bila najprej Rožmanova velikanka, ki jo je Sigmund Trit rekel Mamutska, 36. leta pa Blotkova. In smučarski polet izraz se je Gord zmislil, ne Blotek, Blotek ga je povzel, ker prej je pa Štraumann 28. leta Švicar govoril, da na mesto balističnega skoka, to se pravi, skočeš, pa pa kuglo nese, kukar nese, aerodinamični, teoretični, ne. To je Planica, jasno, da je Planica, jaz sem hodil v Planico, 48. leta sem bil prvič, oče me je še takole nosil, ne. Jaz sem bil tam na popan. Ste pa tudi eden glavnih pobudnikov in stvarjalcev Slovenskega smučarskega muzeja in Nordijskega muzeja. Kako je bilo s tem? Spet veste več, kaj jaz skoraj. Ne, ampak ne, vem, nekaj malega pa veš. Ja, se vidim, no, se lepo, no. Z očetom smo imela idejo narediti Slovenski smučarski muzej, smučarskih muzejev bilo malo. Začeli smo 92. leta moja žena Vlasta, moj oče, Svetozar, rekli so muzare. In pa jaz, da smo začeli nabirati te eksponate, potem smo iskali v Kranjski gori prostor, zato ker je velik turističen kraj, obiskan, ker to nima smisla, da delaš nikje izven, ne. Malo in 94. leta je Petrol, to je bil direktor Petrola gostinstvo Ferenčak, pregovoril generalnega direktorja Francija Premka, Franceca Premka, da je dal 50.000 mark za postavitev vitrin in muzeja v hotelu Špik v Gosmartoljku. To je bilo v dveh večnamenskih dvoranah, zato si pa ogledal ogromno ljudi, ker so imeli tam seminarje, pa konference, pa gostje, pa tako. No, potem je pa to gostinstvo crknel in se ta zbirka potem selila, ki je nekdo izkazal interes, da ne bi razpadla na bloke, pa ni bilo nič. Z blok pa v Tržič. In zdaj v Tržiču, v dveh manjših dvoranah, žal ni več prostora, ampak zelo simpatično predstavljeno, človek bi rekel po nemško klein und fein, majhno in dobro, ker je zgoščeno, ker če bilo preveč predmetov, zgubite. Potem je pa Jelko Gros angažiral še za Planico. In sicer smo dve leti štirje pripravljali plan samo za muzej v Planici Nordijski. Dve leti sem pa jaz potem sam nabiral eksponate od Jens Weiss Vloga v Nemčiji, sem bil pri njemu,
Pa na Norveškem, pa tam, pa po Sloveniji se pa skaplačil, pa žena vedno z mano, seveda brez nje ni šlo, ne, je rekla, da sva ka potujoč cirkus ali pa teater. No in ta muzej naj bi bil muzej, žal je pa razstava bolj, ker niso razstavili vseh eksponatov, ne. Je pa fajn, da pravzaprav v tem muzeju im jaz žena so obiskala 36 smučarskih in zimskošportnih muzejev na svetu, ne. To je enkratno, jaz imam prijateljev po svetu, veste koliko vse, ne. Ampak žena ni zgubila volje, da je z mano hodila, pa se je zanimala, tako da zdaj že več ve, kaj jaz. Tak ste govorili o muzejih, a ne? Na nek način je bil prej muzej na prostem, v bistvu v Planici, a ne? Preden so zgradili nordijski center, kako? To vas je pa prav, da to smo pa sami rekli, da kaj bi muzej delali, se imamo vse te objekte v Planici, to so bili svetovni prvaki v improvizaciji. Takrat so sneg nametali pa vse za tisto tekmo, je bilo fajn, vse okolje je bil pa srače gnezd. In ki je bilo konc tekme, je bil spet srače gnezd. Enkrat greva žero polet gor, pa gledava tist pa malo takole les visi, pa to pa vse nekaj čuden, pa rekla, a tle ne poznajo v Planic Penzelna, pa v Kranjsgor, pa Ratečah, ne, razpadali je. Zato je dobro, da je nastal ta nordijski center. Ali vse zapustiš, ali pa narediš nekaj v redu. In kar sem jaz videl centrov po svetu, pa sem jih res velik, ne, alpskih in nordijskih, je to najbolj kompletni center, ki nudi res vse pa ambijent. Kako konkurenčna pa sta zdaj v bistvu recimo Kranjska Gora, pa recimo pač tole Zlata Lisica, ne, ki je bila pa zdaj spet v bistvu Kranjski Gori, ne. A se boste tudi, kako preko, ta dva kraja obdržala v bistvu svetovnem pokalu v ženskem in moškem smučanju ali pač ne? Jaz spet vam lahko povem moje mnenje, tukaj vam bi Filip Gartner, moj prijatelj, sredno slišal več povedal. To je tako, ne, Zlata Lisica, Maribor s tem spremembam pa z vsem, ne, je na višini 330 metrov cilj, to je najnižji cilj svetovnega pokala. To se pravi, je vprašljivo vedno. To, da ga selja v Kranjsko goro, je doma. Vi so že v Sarajevo, v Bad Gešteinu, ampak to je katastrofa, saj za moj okus. Namreč podkornska proga je moška proga. In je za ženske izjemno težka. Tam se skoraj z nohti držijo in tako naprej, ampak tukaj je veliko denarja. Poslušajte. In ta FIS hlasta za denarjem. Resno. Hlasta, hlasta. Ko je bil Mark Hodler, predsednik očetov prijatelj od 51 do 98, jaz sem ga poznam tudi malo, ali sem ga sej pokojni, bila sva skupaj v tujini pa v Argentini, ne. On je takrat gledal tudi na denar, ampak ni bil primarno denar. Zdaj pa primarno denar. In tekmo spraviti na vsak način na račun tekmovalcev. Tekmovalc pa nas mi reč, ne. To so televizijski prenosi, a veste, koliko se tam narejovala. A ne, ker v bistvu, zdaj v bistvu, koliko mesec nazaj, ki je bila ta zadeva v Zagrebu, ne, so, oziroma tistem hribu, ne, v bistvu so do zadnjega poskušali tekme zvesti, pa mislim, da je ni uspelo, za moško smučanje, kako je že bilo s tem? To je katastrofa. Vsa čast pa ve Pavlek, Vedran Pavlek, ja, ne, ja. On je enkratno v FISI tudi, ne, fajn človek. Vendar ti ne moraš z glavo skoziti, ne. Tam je bilo, po moje saj, sneg, pa se malo spoznam zdaj, yeah, veste, jaz gledam na televiziji, ne, ne hodam niti na tekme. Tam je toplota, sneg, zmočila do tal. Nimaš kaj narediti. Potem so prekinjali, so sneg gor metali, pol so solili, pol polivali. To je nemogoče, ne, in to tekovalci morali reči, ne, in en, ne vem, kjer že šel dol, to je edin pravilno. Trenerji morali reči, imajte svoj cirkus, kakrš, žal nam je. Mogoče bi mogli smučati v Carigrad, ki je zdaj v Liksnega. To je pa res, ja, to. Meni se zdi, da z modre mušeje, to imate, slalom z modre mušeje, ne. Zaja Sofije bivše, ne, to dol, to bi bilo fajn, pa mogoče, če bi most, bosporski postavili pa smuk. Tako, ne, pa še mogoče kaj iz Atenske akropole dole, a ne?
Tam bi bilo pa Grčija, to pa sploh. Atenska Akropola, stebri, Panteon je kot pluna za smučajne. Ne, v bistvu smo priča strašnim globalnim spremembam. Ne, res, veste kaj je. Globalnemu segrevanju. Jaz gledam tudi na neki. Ne. Jaz sem pisal že Janezu Kocijančiču, takrat pokojnemu, ki je bil podpredsednik FIS, pa ne vem, kaj je naredil. Ne vem, no, enostavno ga mladosti poznam, ne, in je zdaj častni predsednik Smučarske zveze Slovenije. Že FISA sama govori, o njegovi športni dejavnosti, veste kaj so napisali? Rad smuča in igra tenis. V primerjavi z Gorcem, ampak pustimo to, naj počiva v miru, zasluge za narod. To, da je na Japonskem, na otoku Hokkaido, svetovno prvenstvo, da so olimpijske igre, da Peking, Soči, to je kuzlerija. Ja, ker ste pred nami so zimske olimpijske igre v Pekingu, ja. Pekingu, ne prej ja, pa okolica, ampak to je denarja, ko kar šte, zato olimpijski komitet, ker tudi kole plava, ne, nova disciplina plavalna, ne, prirejajo. Olimpijske igre ogromno koštajo, vzdržvajne objektov. Sarajevo se spomnite, pustimo, da je bila vojna, ampak to je, da se lišče je propadlo, on je propadlo, to Bjelašnica, fuč, ne, to, on tret, to je neumno. Šest krajev bi v ZDA pa v Evropi določili, tam so dosti stabilni pogoji, lahko se to zgodi. In vsi, ki so člani olimpijskega komiteja, naj prispevajo denar v nekem deležu sorazmernem za vzdržavanje teh objektov in pika. Ampak pač, kva, olimpijske igre, jaz se spomnim, lejte, včasih smo hodili po teh tekmah, v nedelo smo nehali, smo še prespali, naslednji dan, zvečer smo bili skup, usedeli z vsemi asi, svetovnimi, za mizo, debatirali, plesali. To bo zanimivo. Kdo je znal? To je bilo zanimivo, to je bilo druženje. Zdaj pa prekozumno. Poslušaj, danes pa spijo tako, on tretnač ne vidijo, prva vožna gre ven, spoka, puf, grejo. To je gladiatorstvo, ne, in pač tako je. Še nekaj bi rad upomnil, no, da sem jaz pisal, sem prej upomnil, če vi gledate smučanje, ne vem, ko bo to druge gledalce ali pa zelo zanimalo, ampak dobro, alpsko smučanje. Poslušajte, super veleslalom smuk in veleslalom, ki so velike hitrosti, so visoki količki pri vracih. Zunanjih sploh pri veleslalom rabeš. Notranjega samo, dva tista pa zastavca. Zato, ker če zgrešiš tam, si toliko zamudil, vse na višu, zdaj imem vrata, ali pa zamudil. Nizke količke, ko on z roko zagrab, zajame količek, ga zasuka. S tem smučmi v smuku niso toliko poudarjene s stranskim lokom, ga zasuka, kolena, dajte, kaj delajo vse, ja, poškodbe. Se po moje na naslednjih olimpijskih igrah ne bojo smeli več nastopati zimskih alpskih smučarji. Veste, zakaj ne? Samo na paraolimpijskih. Vse so vsi neki poškodvari reveži. Šport je zdrav. Veste, kaj bi jo še vprašal? Ste dobili za svoje delo v smučanju kakšno priznanje? Ja, termoko toplih učilnic, ne se norca delam. Jaz sem državni prvak, veste, so ugotovili fantje, v Blautkovih nagradah. Trikrat nominiran, trikrat diskvalificiran, nič hudega. Meni je važen, kaj moji prijatelji vejo, pa drugi v smučanju. Jaz sem dobil celo dve priznanji za življenjsko delo od Združenja učiteljev smučanja Slovenije, in sicer eno za moj prispevek k tehniki smučanja, poučevanju, izpitom, kriterijem, eno pa za področje, če 4 leta ali ne, 5 let, ja pa za, na področju zgodovine. Potem sem bil pa odlikvan s strani Združenja vojaških gornikov Slovenije, ker tam sem svetoval oziroma predlagal študijsko skupino, mi delamo. Ta študijska skupina pišemo, izdajamo, prosimo za denar, ker namreč pred nekaj leti smo dobili na leto 1427 evrov, veste, 1427 evrov, še zdaj denar za znamke vstav. No, tam so me pa tudi za zgodovino smučanja, ker sem za njihovo spletno stran pripravil
tisoč slik s podpisi v slovenščini, angleščini. Moj američan prijatelj je Guček s English mal prevedel into American Englishness, Gučkovo slovenščino v ameriško. Zato sem dobil tam odlikovanje. Zdaj pa pripravljate en velik leksikon smučanja, nekaj podobnega, če se ne motim. Ali kako? To ni leksikon, to ni leksikon, ja. Veste kaj. Jaz sem dal že leta 2005 pobudo za slovenski smučarski slovar za slovenski jezik Franja Ramovša pri SAZU je to odobril. 15 nas je bilo skupaj smučarjev in Milka Bukal, ki je bila strani tega inštituta, koordinatorka, zelo dobra, da smo 6 let pisali ta slovar. Je v slovenščini, ima 4200 terminov, malo smo presegali te okvire slovaristov, ne, ker to so konj s plašencem. Slovenščina ima razvoj slovenskih izrazov za smučanje, od vloškega smučanja naprej, da smo tudi to noter stare izraze. Potem je bilo pa to prevedeno še 3200 terminov v angleščino in nemščino. Tudi v francoščino, tam je bilo nekaj narobe, se je tužila ona. Malo sem pohvalil, 60% izrazov sem jaz prispel v teh jezikih, ampak ne svoje glave, ampak s knjig. Jaz sem imel 800 smučarskih knjig, pa priročnikov, poučnih načrtov, pa tako naprej. No. Potem sem pa jaz rekel, da bom nadaljeval in to že 21 let delam, sem že prej delal, in sicer ilustrirani smučarski jezikovni priročnik. To je pa 28.000 besed in fraz, ki niso samo termini, zajemajo vso smučarijo z vsemi disciplinami, z vrstmi, zasneževanje, žičnice, varnost na smučišču, tekme, FIS pravila, vse to, pa 13.000 slik. To je brez opisov v slovenščini, angleščini, nemščini, francoščini. Jaz upam, da ga bom letos končal, ne? Ker to je precej dela, pa ne moreš več čas delati. Te slike, no, še en štos, ne. Janez Kocjančič je bil predsednik Mark Hodler fundacije pri FIS. Mark Hodler kot predsednik je bil bogataš, ampak on je bil gospod, pravi. On je zapustil eno svojo vilo, FISI, Mednarodni smučarski zvezi, in dal ogromno denarja. Prednje umrl. Fundacija Marka Hodlerja in oni podpirajo projekte. Če oni naročijo, v celoti plačajo, če pa ti daš predlog, pa do tretjine. In jaz grem k Janezu, sem rekel, Janez, posluši, tole delam, pa to, pa FIS pravila, je rekel, ja, FIS pravila, a ne veš, da sem menajo? Sem rekel, vem, Janez, jaz numeričnih podatkov ne dajem, ker se menajo. Kako te pa rekel, zdaj slavonski vracam? No, to je bil prvi odgovor. Potem je pa rekel, je v ruščini, ki je uradni jezik, sem rekel, Janez, v FISI si od leta, ne vem, čakaj, da se spomnim, 77, 80 recimo, pa je bil podpredsednik, ne je bil v predsedstvu. Sem rekel, ruščina ni jezik, uradni jezik so francoščina, angleščina, nemščina. Najprej bila francoščina, pravila od 24. naprej so v francoščini, sem jih jaz bral nekaj. Ruščina je pa samo na kongresih, ker Rusi ne znajo nobenega tujega jezika, da sploh vejo, zakaj tam sedijo. Ne, razen, če ne vodko mesto, ne. No, tako, to so take drobne zgodbe mene vseeno, veste. Potem so pa še eni drugi zavrnili. Jaz sem mislil to podariti Sloveniji, ne, ker noben me ne more za to delo plačati 21 let. Je pa zanimivo, tudi drugi so zainteresirani, taki smučali, ne, pa... In ker v Sloveniji interesa, jaz ga bom v Avstrijo podaril, tam, ko mi čakajo. Pa bomo do... Aja, Hajdar je že umrl, ne morem dobiti njega, kolajne se vse na figa.
Zato, da bo šel na spletno stran in da zaživi. Neki so Kitajci zainteresirani, ampak z njimi poslovati, pa pa mene sprašujejo kot avtorja, založnik, kako bi komercialno to uspeli. Oni tako copy-pastejo vse, ne? Ja, vse, ne, pa to ni prepisanje. Ja. Prepisuješ na roko, copy-paste pa ni. Točno to je. Ja. Pa ne plačajo avtorskih pravic. Ne, pa to, pa ukradejo, pa to, pa dobiš pes striža, pa še tisti je staro omako gordo, zdaj smo malce zašli. Ja, zdaj smo malce zašli. Jaz jih dober poznam, veste. Ja. Ja. Ok, še za konec, kako gledate na politično situacijo v Sloveniji, a ne? V bistvu ste Ljubljančan, kako ste v preteklih mesecih gledali na srednje in petkove proteste, a ne, in v bistvu, kaj pričakujete še od državnozborskih volitev, konec aprila, glede na to, da imamo tudi pač tako imenovane nove obraze, da se pojavljajo razni golobi in podobno. Vaša zaključna misel. Veste kaj, jaz sem toliko sveta videl, toliko doživel, toliko socialističnih držav tudi, diktatur, tudi videlo. Tudi Libijo, takrat je bil še kralj, pa druge, pa tudi zapadne države in tako naprej, tako da jaz imam svoj pogled. Ta prvo, kar je, jaz vedno pogledam programe, pa nekdo reče, se vsi obljubljajo. Vse ni res, obljubljajo vsi, ampak poglej malo, če 50% en program nekdo izpolne, ki ti je všeč, potem je fajno. Ne? In to, te protesti, da so v sredo pa petek, jaz tako gledam, ne. To je bila napaka, ne, jasno. Ta prvič jih moral stopen spreti v Ljubljanco, pa naj gre v Donavo to. Ja, nelegalni se vsi vemo to. Ja, sami brezposelniki, kaj so pa ustvarili v življenju? Tle se pa lahko jaz primerjam, pa mi naj povejo tele kljukci tam, kaj so naredili. Pa ne, kar sem jaz do danes naredil. Kaj sem naredil do 40. leta svoje starosti, ker sem jaz? Recimo, lahko primerjam, ker sem nekaj naredil. Zdaj te volitve, novi obrazi, to še to vse skup smešen, ne. Ker programa nimajo, imaš občutek, ko govorijo, kot slovenski knjižni slovar v roko primejo, njim všečne besede ven stlačijo, pa jih pa dajo v nek stav, ki nima ne repa, ne glave. Skratka, katastrofično in jaz sem že napisal enkrat, jaz rečem pisma sraljcev, ker zelo malo pišem zdaj, včasem veliko več, da naj kar nadaljujo, da to mi je zelo všeč in v sredah in v petkih in še drugi, te stranke levosučne, naj to kar lepo, ker to vodi v samoukinitev. Več novih obrazov bo, bolj bojo razdelili glasove. Nekaj bi pa rekel, ker živim v tej Ljubljani. Jaz sem se Ljubljane naveličil. Vzdušja, vsega. Jaz sem star Ljubljančan. Jaz bežim iz Ljubljane in bom šel. Zato, ker je vzdušje nemogoče, bom jaz reče, ne gremo in tret. Pametni vsi Slovenci, najbolj lepi, najbolj bogati, svoje zakone, prometu imajo, vse ima svoje, vse vejo. No, vre, pač pojeno, se je tudi svet ni drugačen, ampak nekaj ne. Te murenčke je treba zbezdati, ki ne grejo na volitve. Podeželje je bilo zanemarjeno. Če, zdaj pa dobro je, zdaj imamo pa že malo šank razgovor, se je prav, ne mogoče bom še tale pir spil, nekaj ne pijem sicer. Vete. Treba bi bilo Sloveniji podeželju povedati, a bo spet vodila šarcko-pinsko-dinaroidna bolševiška Ljubljana, ali bo podeželje prišlo do besede? Točno. Drugo, a boste volili nekoga, naj zasluži. Ampak, kako? Poglejte, kaj je, ne? Jaz pa pač gledam tako in bom volil ne v sebe, ampak stranko, pač v sebe moš voliti, imamo trapast sistem, stranko, ki mi bo ponudila najboljši program in ki me že nekaj naredila. Ljudje so čist pozabili, da od leta 2004 do 2008 smo upokojenci dobili 24% višjo pokojino. Jaz imam dobro, jaz sem dobil na koncu 350 evrov več
Zdaj smo bone dobili, tam smo pa 6 evrov dobili, pa banke zasebne smo financirali, ker drugače pa trojka govori, tam neka gospa, ne, švitskosten, pardon, angel Šivilja, ne, govori, da trojka ni prišla. Jasno, zakaj ne? Zato, ker ni vzela kreditov. Če trojka pride, jaz vem, kaj to, ker sem bil jaz tudi tega deležen, da pridejo za tuja sredstva, pa ti pod prste gledajo, kam za odnar. Pri nas pa si ne živijo te levi transparentnosti, ne? Tako da, jaz sem mal sem razočaran, ampak ne smem biti, zato imam tole, ki pišem, ne, dosti berem tudi, pri vas tudi kupujem, tudi drugim predlagam, da pridejo, kupijo. Je izboren program knjig, tudi drugih, ne. Žena je rekla, če še z eno knjigo dam, pridem, da bom dobil dve vrečki. Sem rekel pred vrata, a smeti je rekla, ne gate pa majka. To je kar znana zgodba. To je, to se vidi. V redu, našemu današnjemu gostu se zahvaljujem. Če ima še kdo z občinstva kakšno vprašanje za našega gosta, mogoče niti ne. Hvala, s tem zaključujem naš današnji pogovor v okviru Demokracije magazin Tura oziroma vse slovenske turneje naše založbena obzorja. Hvala našemu gostu, gospodu Vučku in hvala vsem za udeležbo. Hvala tudi vsem, ki se nas gledali preko spletnega portala Demokracija v neposrednem prenosu. Hvala in želim vam lep večer še naprej.